Ojle, živijo. Danes smo zbirali podpise, jaz pa Nada Ukreša, rodovni vrtičkari. Zakon o rodovnih posestih boste danes dobili na internet, da boste videli, zakaj gre. Gre za to, da vse družine, ki želijo, dobijo hektar zemlje v dedno last in vse, kar gor prodelajo, je neobdavčeno. Obrazci so takile, tole se izpiše, potem se pa podpiše v pričo uradne osebe na občini, na upravni noti in teh podpisov podpore rabimo 60 v vsaki volilni noti, zato da lahko sploh kandidiramo in da uveljavljamo ta zakon. Pač pravila igre so taka v slovenski zakonodaji v političnem sistemu. Zdaj pa, da nam sam govoril, praktično je pa rodovna posest tole, kar boste zdaj tle videli v nastajanju, že 2 let. In ob robu parcele so nasajena drevesa, tam so kostanji, orehi, glok, pol naprej na oni strani pod cesto so orehi, češnje, breskva in 4 jabolka in 1 hruška. Tam, ki je na avto, je 1 lipa posajena, tako kot je bilo čas. Potem je kozovec, kjer je za spat, tam le dol bo še en rastlinjak, tam so visoke grede in še tam so ne 4 sadna drevesa. Tukaj le imamo nivo dol, zdaj je česen noter, potem bo zelje, repa, korenje in take zadeve, fižol za zimoncev, koruza, ajda, v rastlinjakov bo paradižnik. In če si vsi to posadijo, do 70 sadnih dreves, sadi zelenjave, so čez 7 let samo oskrbni in jim ni treba več v službo hoditi. Zdaj Putin je toh bil pameten, ne? 2003 je sprejel ta zakon in kaj je naredil s tem zakonom? Povečal je samo oskrbo s hrano, brezposelnost mi lahko izničimo v Sloveniji in še zelo veliko srečnih mladih družin je bilo, ki so si lahko ustvarjali družino. In to pomeni, da je rešitev za brezposelnost v Sloveniji na dlani, samo ljudem je treba dati zemljo, da bodo zadihali s polnimi pljuči. Tako da vas vabam, da podprete rodovne vrtičkarje s tem zakonom, gremo na volitve, gremo na televizijo, zadnjič sem jo na Radiu Gaga, jaz to res ne mislim, ljudje ne verjamejo. Tle je dokaz, da se to v praksi že izvaja, nekateri so že pred nami in že imajo to dalj časa in so samo oskrbni svoje parcele. V ponedeljek bom spet pred kranjsko občino, rabimo še 40 podpisov, tako da tisti, ki verjamete, da ne lažem, da je to res, če hočete kakšne spremembe v Sloveniji, prite, pa podprite rodovne vrtičkarje, rabimo pač vaš podpis. V ponedeljek smo pa 19, 21, 23. aprila pred občino Kranj bom čakal vas za vaš podpis, pa naredimo tako kot v Rusiji. Ajde, se vidimo!